To ni navadna knjižnica, fant. Aladin, Maugli, Blu, čarovnik Merlin, kralj Artur, Ostržek, Gulliver, Pepelka, Šeherezada, Ali Baba, Peter Pan. Ja, bravo! Alica, odkud pa ste? Iz dehle bukel. Živeli bomo še naprej. Otroci po vsem svetu bodo lahko še naprej sanjarili. Naj živi velika noga! Dajmo! Imaš samo en poskus, da prebereš čarobni urok. To... Premajhen sem, da bi vas veroval. Če ne boš do 12. prebral uroka, bomo izginili in tudi vse naše zgodbe. Otrokom pa bodo brali samo še resnične zgodbe. Ne bom vas razočaral. Poskrbel bom, da boste živeli še naprej. Vem, da boš prebral čarobni urok. Dej, Nat, do sem smo prišli. Ampak nečesa pa ne pozabi. Človek nikoli ne bi mogel živeti brez sanj.